Mi smo družina Špik Jakin, smo štirje, imamo še enega psa, smo pa iz Vrhnike in tukaj nam je fajn. En tak zelo, zelo star. V bistvu je bil še od mojega nonota, od mojega dedka. Tak lep, zelo eleganten, ampak ni pa. Zelo dolg časa sem mogla likati, da sem kaj polikala z njim. Zato mi tudi to ni bilo kaj dost v veselje. Jaz ga v bistvu nisem znal uporabljati sploh. Ja, no, ja, pa še to. Ja, se, spomnim se pa v bistvu zato, ker sem preizkusila čisto vse funkcije te parne postaje. Od tega, da sem začela likati srajce moje, tvoje, majce, od punc sem zlikala vse oblekce, šla sem likati še tist ogromen kup posteline, ki je že nekaj časa čakal. To je še ena stvar, ki je res odlična pri tem likalniku, ker postelina je velika, ogromna je. Zdaj, če jaz nočem razprostreti čez likalno desko, pa da mi potem se valja še po celih tleh, jo zložim na štiri dele in gre vsa para čez vse štiri dele in vse je lepo polikano. En dan je v bistvu nismo videli, ker je samo likala in se smejala, sam slišali smo zvok, kako uživa. Ja, no, sam pač, zdaj je vse ful zlikan. Pa še uspel mi je preparati tale kavč, zato ker imamo psa in pač pri psu je tako, da velika so tudi pač kakšne bolhe pa tako, pa od odzun pride, pa mi jo imamo radi tudi na kavču, ker je pač le tudi ona članica naše družine. In zato mi je všeč ta funkcija te pare, da sem lahko vse preparila in s tem občutek pač večje čistoče. Ja, pa zavese, pa maske. To pa je odlično, ja, maske. Jih razkužiš zelo na hiter. Ena funkcija je speed, v bistvu, ki prilagaja dotok pare, glede na to, koliko hiter likaš. In to se mi zdi super. Mene je pa predvsem presenetilo to, da zjutraj, ko se odločim, da mu oblekam neko srajco, jo ona v dveh minutah takole pokončno samo zlika in gre meslo k službo. Če slučajno pustim jaz likalnik prižgan na deski ali pa na tkanini, prej bi me to skrbel, oziroma ne bi šla od doma čist brez skrbi, bi po moje prišla še trikrat nazaj preveriti, če sem ugasnila. Večkrat smo se vračali zaradi tega domov, ja? Ko se je na avtocesti na poti v službo spomnila, da pa mogoče ni izklopila likalnika. Ja. Ja, tako da smo imeli tudi te prigode, ja. No, zdaj mi to sploh ni treba skrbeti, zato ker likalnik se sam ugasne, samodejno. Ma tako varnostno funkcijo, da se ugasne, če je odložen takole. Lahko zlikaš vse od svile, džinsa, volne konc koncev, brez razmišljanja in brez spreminjanja temperature. In pa to pomeni, da lahko likam tudi jaz. V bistvu, jaz prej sem se rajši umaknil pa pustil Ani, da je pač te stvari počela, zdaj pa brez problema tudi jaz kaj zlikam. Odkar imava hčerki, se je najino življenje kar precej spremenilo. Od tega, da sva se preselila iz centra mesta, malo bolj na podeželje, v hišo, največ nam pomeni to, da lahko v miru preživimo vikend skupaj. Gremo na sprehod. Zvečer pogledamo film, se igramo igrce. Ja, se pravi, čas, ki ga preživimo skupaj, nam največ pomeni. All you need is love. Vse, kar rabiš, je ljubezen in s tem boš rešil čisto vse.